Dobar dan. Lijep pozdrav, živo. Si se že cepil? Ne. Ne bom eden izmed tistih, ki bo prvi prišel na vrsto, če bo sploh kdaj. Iz tega tvojega odgovora sklepam, da še nisi star 80 let. To se je lepo izpeljal. Glej, tudi če bi bil star 80, ne, hipotetično, bi bil na čakalni listi zaradi tega, ker korporacija Pfizer ni dobavila dogovorjenih zalog cepiva, zapleta se tudi s pogodbenimi obveznostimi drugih proizvajalcev cepiva. Tako kot se zdi, je celo Evropska unija v pogovorih s temi proizvajalci cepiva pravzaprav premejhna entiteta, da bi lahko avtoritativno zahtevala, da dobavijo količine, ki so bile že plačane. Kako to gledaš?